za vezano na investicije, ki, ki na neki strani so mogoče bolj, v, bolj bo bi izgledalo v mirovanju, ampak vse naj omenim, da je v Mariboru bila otvoritev očesne in ORL oddelka, da je to ena res taka zelo vzorna zadeva, ki jo je vredno videti. Onkološki inštitut, da je bil odprt, istočasno pa imamo že na mizi pripravljen oziroma se pripravlja sanacijski program, ki je z ozirom na pretekle rezultate, torej 1 do 6 leta 2007, ki izkazujejo dobrih 5 milijonov izgube, je seveda ta sanacijski program nujen, da smo pa postavili tudi svetovalni svet, ki, ki bo nekako tudi svetoval in nadzoroval pripravo tega sanacijskega programa. Da se vsak dan odpirajo nove tematike, tu mogoče tudi ta tema, ki je bila vezana na hrano in je bila objavljena v soboto, je nobenih uradnih podatkov še nimamo, jih pa seveda pridobivamo, ampak podatek, da je pravzaprav hrana oziroma da je kuhinja skupna in za klinični center in za onkološki inštitut, jaz ne bom ničesar sodila na pamet, kakšna je, ampak jaz mislim, da v tej družbi smo toliko civilizirani, da, da ljudem ne dajemo nekaj, kar ne bi bilo primerno za ljudi, da pa seveda bomo zadeve preverili tudi na tem področju. V, če nadaljujem s investicijami v javnih zdravstvenih zavodih, je nevrološka klinika tista, ki, v, ki ima še, mislim, da kakje 3 dni časa je za pritožbe na izdan sklep, da se razpis prekine. Naš cilj pa je, da bomo v decembru dali že obnovljenega in da bomo tudi rešili eventualne pritožbe. Potem pediatrična klinika, so vsi, potekajo čisto delovni sestanki med ministrstvom, med IMOS-om kot glavnim nadzornim organom in med SCT-jem. Marsikje je treba kaj še doreči. Vsi kažejo voljo do tega, da se, da se investicija izvede do konca. So pa tu vmes še neke stvari, ki se jim reče pač milijoni evrov, ne, in v katerih se treba prepričati, ali so, ali so zahteve izvajalcev v tej smeri upravičene ali ne. Sigurno, da to, če bi šli po teh ocenah, da je zdravstveni sistem pred razpadom, jaz to ne bi tako imenovala, ampak da je pravzaprav zdravstveni sistem v obdobju nekih sprememb. In, in vsaka sprememba, ki se zgodi, še ne pomeni razpada. Kaj na tem področju počnemo? Na eni strani sem omenila vam prej skozi zakonodajo, kaj pripravljamo, katere dopolnitve ali novele zakonov. Na drugi strani se pogovarjamo z, z vodstvi in z, z predstavniki tudi strokovnih institucij v zdravstvu, da, da bomo predlagali tudi na vladnem nivoju komisijo, ki se bo profesionalno ukvarjala z določenimi vprašanji, recimo ravno z vprašanjem največjega kliničnega centra, tako da sigurno ne, ne stojimo križem rok. Ne. Zelo veliko je aktivnosti na to temo, je pa jasno, pač zdravniki tudi opozarjajo nas, tudi vezano na aktualne dogodke, ki, so, ki se dogajajo zdaj znotraj priprav kolektivnih pogodb. In ni pa situacija seveda ne rožnata, to pa sigurno, da ni. Potem pa najbrž ni zatrdit,
ampak z eno modrostjo bomo verjetno znali se postaviti naprej tudi v prihodnost sistem, ki bo lahko zadovoljil in uporabnike in seveda tudi izvajalce. Zato jaz pravim, da ne more biti ob nezadovoljnih izvajalcih zadovoljen uporabnik. In težko delo nas čaka. S tem, da jaz res računam, da smo na konc koncev tu doma v tej Sloveniji, narediti si moramo enostavno pač življenje tako, da bo sprejemljivo. Tudi po teh področjih, ki mogoče so malo težja kot sicer. Jaz nisem razumela tega kot prekinitev dela, ne, tudi nisem bila obveščena o temu. In tako kot jaz razumem, gre za sestanek zdravnikov, ki imajo jasno tematiko, vse ste vi zapisala jo tudi, in tega ne razumevam drugače. Tudi nobenih indicov nimam, da bi šlo tu za sicer, kot pravite, vi, ko to imenujete prekinitev, a ne? Pediatrija. Za pediatrijo smo nazadnje na našem, tukaj, ko smo imeli novinarsko konferenco, tudi govorili o korakih na pediatriji. Prišli smo tako daleč, da je vendar nadzor in pa izvajalec, da prihajata v en zagon do tega projekta, da je kar nekaj predpogojev, ki so si jih postavili znotraj preteklosti. Ne? Vedno je vprašanje denar, vedno je vprašanje, kdo je odigral za dovolj dobro svojo vlogo, ne? Predvsem govorim tu o nadzoru, in nihče se ne izraža, da nima prve želje, da pediatrija ne bi bila v naslednjem letu narejena. Da je pa še nekaj zapletov in da praktično potekajo kar dnevni sestanki na to temo. Torej, narejen je bil cel pregled, cela zgodovina, prišli smo do tistih odprtih vprašanj, nadzor ve, kaj mora narediti in pravzaprav posredno preko tega tudi izvajalci. So pa, zdaj bi rekla, vsaj postajajo jasna, stališča od določenih problemov, ki so v preteklosti bili problemi, se zdaj kažejo, da niso se stopali nazaj, ne? da seveda danes ni težava ena požarna loputa, a nekje je narisana, ne? Da bi zato to 1000 kvadratov pediatrične se ne gradilo naprej. Torej, cilj je vsekakor, da se ta zadeva drugo leto zaključi in ob enem razumu odeležencev in seveda od profesionalnem odnosu je to stvar, ki je izvedljiva. Hvala lepa za zdravo življenje pa malo sadja in tega, sam zaradi ozaveščanja.